Evo, spicija, nazaj s tretjim videom. Današnji bo tudi make-up. Danes mi je pasalo, da sam sedim in se sam namažem in mogoče kakšno besedo rečem vmes. Ker danes je eden izmed tistih dni v mesecu, ne. To ne, ampak tistih dni, čudnih, težkih, ki bi jih naraj zbrisal človek, ampak to ne gre, tako da, kaj se jaz odločam, namesto tega, da zbrišam dan, da nekaj posnamem. In to, kar je zdaj, je moja terapija v bistvu. Zdaj, ne vem, zakaj hodim na terapijo in zakaj plačujem terapijo, če imam zdaj to. Ko bi bilo tako lahko, a ne? Kaj bom danes posnela? Make-up, kako v bistvu se jaz namažem za kakšno posebno priložnost, kakšno fancy zadevo, kakšno poroko, kot gostja, a ne? Definitivno kot gostja, definitivno ne kot nevesta. To je bilo zdaj tako, ok, zakaj? Ja, spet, a ne, nekatere boste rekle, ok, to je ful preveč make-upa. Nekatere boste rekle, zakaj pa ne greš profesionalcu, salon, da te namažejo. Ampak ja, to je pač moja verzija, v čemer se jaz najboljš počutim, da me najbolj odgovarja za moj obraz, za mojo kožo, za moje oči in v čem se najboljš počutim. In če bi me kakšna punca recimo vprašala, ki se sploh ne maže, ki sploh ne uporablja make-upa. Nula. Ampak je povabljena na poroko in se vsem hoče mačka namazati, vsem hoče pač biti lepša. Tist dan, ne, kaj bi jaz rekla, da je najbolj važen, pač ena lepa šminka, pa malo ličk, malo rožastih ličk, recimo, pa maskara. To za nekoga, ki se sploh ne maže, drugač pa ja, smo lepe takšne, kot smo, a ne, pač naravne, ampak nič ni hudega, če se na vsake toliko malo zrihtamo, a ne. Jaz bom kar začela. Najprej, točka ena. Te lase je treba odmakniti z obraza, ker to me tako živcira, da to ne vem, če se kjera poisto ved mano, ali pa kjer, ne bomo diskriminirati. Da pač, si človek, si puščaš dolge lase in pol ti gre na živce. In pol jih imaš v čopu. 3/4 časa. Logika. V glavnem, jaz bom začela itak spet klasika z obrmi. V bistvu moram ful pohiteti in v bistvu zdaj ne bom našla ničesar. Pohiteti zaradi tega, ker mi svetlobe zmanjkuje, ker sem malo pozna danes, ker pač ni šlo drugače, ampak sem res hotela snemati. Spet te dolgočasne obrvi. Uporabljam od Max Factor Brow Shaper. Danes bom več kar manj govorila, mogoče vmes, ker mi ful paše, da se sam mažem. Tako da upam, da bom bo vseeno redil. Jaz res porabim čist preveč časa za to. Recimo, da je to. Pol, nasleden korak, pač itak je fajn, da imaš čisto kožo. Jaz imam drugač luskavico, to je pač bolezen, autoimuna, kožna bolezen. In se mi pač vsake toliko spustijo izpuščaji, ki so kot luske, pač posod po telesu in včasih tudi na obrazu. In odvisno od tega, kaj jem, kaj pijem, od stresa, od vsega. Glede na obdobje, a ne, in zdaj pač, zakaj to govorim, ker včasih pač tudi v bistvu na teh izpuščajih, a ne, to je tekstura kože, a ne, in je pač težko, da izpade make-up toliko
lepo in gladko in brez neke teksture. Ne? Danes recimo neki sreden ga, ne? Imam sicer mečkan, ampak upamo, da se to ne bo tako opazno. Skratka, jaz imam pol v bistvu tekoči puder za posebne priložnosti, kot sem zadnji že povedala, jaz pač ne uporabljam pudra kot pudra vsak dan, ampak ga pa uporabljam za kakšne take zadeve, kakšna slikanja, kakšna poroka, kakšna tako priložnost, da res hočem, da je make-up boljši. Ne? Mešam trenutno, glede na ten kože, glede na to, koliko sem posončena in tako naprej. Od Maybelline, Fit Me, mešam v bistvu odtenka 115 pa 220. Je lih ena taka kombinacija, se mi zdi zame. No. In pa si dam na rokico, mačkam tega. Čist preveč ponovat, valjda, in pač... A ni to tako, kako kuhaš makarone? Ali pa riž? Koliko od vas jih dejansko mer? Koliko od vas da riž v uno merco noter in čist v nulo zadane količino riža? Me zanima. Prosim, komentirajte. Ne, drugač pa res bi bilo fajn, če bi dobila kakšen komentar. Mislim, kakšen normalen komentar po možnosti, ne kakšnih čudaških komentarjev. To je bilo ful boljš. Ampak ja, skratka. Spet s prstom. Sem probala z gobico, s čopičem, pač nimi. Ne odgovarja mi, s prstom je najboljš. In valjda okoli mene leta komar, ker jih je milijon. Ker oni so se zdaj pojavili in so posod, zavzeli so stanovanje, zavzeli so nama teraso. Ta puder mi je ful fajn, ker je pač matje, a ne? In jaz načeloma imam take stvari, imam rajš bolj mat puder, ker že tako se mi zdi, da se prehiter, če mi vroče, pa tako se pač naoljam in mi je všeč, no, da čim bolj je mat, boljši je in dlje zdrži nekako. Dlje zgleda v redu. Načeloma ne kompliciram, no, da bi rekla, da grem ful v nulo, pa joj, pa tle še malo rdeč, tukaj še malo, tle se vidi to, v redu je. Še vedno je čisto okej, da ni. Totalno fasada, a ne? Da ni 10 plasti, pa čisto v redu. Pol. Imam že te profesionalne YouTube gibe. Concealer, Maybelline, isto, Fit Me. Jaz obljubam, da to ni reklama za Maybelline drugač. Ampak dejansko so mi cool njihove stvari. By the way, kup mi je ostal puder na roki, preveč. Skratka, concealer, spet te podočnake, te vreče zakrit, tukaj, to je to, prtki, kaj je me najbolj važen za tako posebno priložnost, make-up za posebno priložnost, da je koža top, ker čez kakšne poroke pa tako ne je fajn, da te zadeve se odvijajo čez dan, ne? In glede na to, da je to čez dan, pri dnevni svetlobi je hitro zelo grdo preveč make-upa, ne? In vidno, da so tiste plasti gor. Tako da se mi zdi ful pomemben, da pač je prekrito, oziroma da je lepa koža, ne? Ampak da se mogoče ne pretiravano, pa da se tudi v bistvu itak, ko se mažem, se pač čez dan in se pogledam tudi v zuni, da se vidim, kako to z... Oh, komari so me požrali. Prav v tem trenutku mi grizajo noge. V glavnem, da se pogledam pri dnevni svetlobi, a ne, in da vidim, kakšno je realno stanje, ker ko greš ven na svetlobo, se res pokaže, ne. In tako te bojo ljudje gledali. Jaz res dosti hitim, oziroma vsaj trudim se hiteti zaradi svetlobe. O, kako me srbijo.
Milijon jih je. Milijon jih je. Komarjev. Skratka, koliko sem zadnjič, ne, pač pod očmi in po vekah. Ker danes bom nanesla tudi senčilo na veke, ne, in pač zaradi tega mi je tudi pomemben, da je kot primer ta concealer na vekah, ne, da ni v bistvu prav posebi, nimam pač prav posebi primerja za veke, ker se mi zdi tako. A res, res primer za veke, mislim, to je to, kaj učinkuje, to, kaj pomaga. Zdi se mi, da je ful enih takih stvari v make-upu, ko so tako seveda moramo imeti, seveda moramo kupiti, seveda rabimo, seveda nujno rabimo, ker drugač ta stvar ne bo redo izgledala, je nujna stvar in potem bo vse narobe in potem bo brez razpadu in sem rekla, da nasno bom to govorila, ampak očitno očitno ne gre drugače. Toliko sem lačna in zdaj sem na hitro, ko sem prišla domov, se sem vsa pripravila make-up tukaj, kamero in preden jaz to se vštimam, preden jaz to se sfokusiram in naredim in oko potrebijo noge. Pač, sonce gre, ne? Sonce gre in se malo mudi, ampak jaz sem lačna in sem si peškota dala za izravn, tako da bom imel spokurče, kaj prgrizelna. Concealer gor, puder v spodi, najbolj pomembna stvar, puder v prahu. Ta del sem zadnjič seveda mojstrsko zbrisala oziroma pač nisem snemala in pač ja. Se upravičujem. Tokrat upam, da posnamem. Puder v prahu spet. Maybelline Fit Me. Ja. Odtenk 220. Se pravi, da vse to, kar sem zdaj nanesla, zacementiram. S čopičem ga nanesem. To je to. In zdaj učke. Danes bom, moj bog, pač, ja, to je realno stanje. Umazan, vse je umazan. Vse. Od Maca paletka, ki se ji reče Semi Sweet Times 9. Taka neutralna, ful ima te tone naravne, zemeljske, pač. Itak večinoma sem te neke rjavkaste tone uporabljam. Ko uporabljam, ful redko, ampak je pa res dobra, ful kvalitetna in pač ja, je draga. Jaz sem dobila od mojih dragih sodelovk, pač kot darilo bona, ne, in sem si izbrala pač par stvari v Macu in bilo super in vse, kar sem izbrala, je v bistvu ful dobro, ful kvaliteten, tako da priporočam, je drago, ampak je pa kvaliteta, no. Ta je tak najbolj uporabljen od tem, najsvetlejši in ga bom dala čez veke. Prav, kaj hočem, ne? Jaz hočem v bistvu, da je taj taka neka pastelna krem svetla bež barva in jaz to zdaj toliko hitro delam in toliko nenatančno, no, tako da jaz se upravičujem, podarjam, nisem strokovnjak, samo ljubitelj. Za naslednjo, ki bom dala pa tle v pregib veke, bom pa vzela to paletko od Revolution Soap X. Ful dobra, ful ugodna in za tako ceno pač milijon enih odtenkov. Tako, lušna, no. Sicer je tudi enih ful bleščečih pa takih neuporabnih men, pač tako teh nekih živih barov pa tega, ker ni lih ful vsakdanje, no, ampak so pa te naravni toni spet mat, ki so pa ful lepi pa ful kvalitetni, no, za to ceno. Vzela bom pa odtenek ta, ki je sicer izgleda ful brezvezen, ampak je lih toliko malo temnejši od te na vekah, da pač doda eno globino, no. In to grem čist tako v ta pregib in sem pa kaj. Kaj pa ta strokovna terminologija, sem pa kaj. Zdaj, načeloma, ko to delam, imam zaprt oči, ne. Ampak pa mi je pa tudi ful dobro, da ga odprem in da delam pod odprtim očem, ker takrat vidiš, ne.
tudi, ko greš visok, kam greš, kam greš. To je dosti nenatančno, no. Ampak, glej, taka sem. Živjel sem Tjaša in sem nenatančna. Za nekoga, ki v bistvu ugotavljam, da sem ful perfekcionist, pri enih stvarih sem pri drugih tak hodre. Dvojna osebnost. Če smo vsi, ja nismo. Ne dvojne, ampak milijon te osebnosti. Dobri, slabi. In vse vmes. Jaz upam, da se bo to kaj videli na kameri, če se ne. Da se pa vsaj malo podružijo z mano, ne? Kar je tudi neki. Kar se oči tiče, je to, kar se tiče senčil in zdaj v bistvu maskara. Maskara pa to, kar vsak dan uporabljam, kar mi je najboljša, do zdaj, ki sem gotovila, da mi najbolj odgovarja, pa najbolj pocen od Essence-a, Lash Princess-a, ne. Všeč mi je krtačka, všeč mi je, da ni tisto, že takoj, ko jo kupiš, ne, ker meni sem želimo všeč maskare, po določenem času, ko jo kupim, ker je nova, ker je frišna, mi ni ok, ker je preveč mokra in se preveč gorna, obesna trepalnice, preč materijala, a ne. Ok, zdaj bom tih, ker ne moram govoriti vmes. Ful me je čuden, ker ponovat, ko se mažem jaz, a ne, se tako mažem. Ampak če bi se tako namazala, ne bi nič videli. Kar mogoče ne bi toliko slabo. A je že kdo ugotovil, da maskiram svoja čustva za sarkazmom? Ok, zdaj sem ful preveč. A je že to je problem, ne? Ker sem toliko v glavi, sonce mi gre, svetloba mi gre, moram pohiteti. In pol hitim, ne? In rezultat morda ne bo tako ugoden, kot bi si želela. Ampak ok. Da vse in se sem za zabavo. Terapija. In hvala vam, moji terapevti in terapevtke, ki me gledate. Upam, da sem jaz terapija za koga. In spet me žrejo. Načeloma si maskare nikoli ne dajem na spodnje, spodno veko, spodno stran oči. Učki, to je to. To je to, kar se tiče oči, zdaj pa še naprej koža. In sicer imam to paletko od Golden Rose za pač ta kontor, ne, se pravi za senčenje ličnic. Uporabljam to, malo zmešam s tem, ne vem zakaj, ampak večinoma to tudi temno, no, pač in grem s svojim čupičkom. Ok, vprašanje. Koliko od vas dejansko, to bo ful ugabno vprašanje, koliko od vas dejansko čist svoje čopiče za make-up? Realno. Kjeri se da? A lahko prosim napiše, če se tako gleda. In ka puca svoje čopiče, da jih puca. In se mi ne zlaže v komentarju. Ker pač, ok, ne vem, mogoče sem jaz pač edina svinja. Se pravi, narediš debilen izraz. To je to, rdečilo v ful super embalaži, ki sem skombinirala staro embalažo od enega rdečila od Essence-a. Ta je pa dejansko, ki je noter, je pa od Golden Rose. Nimam pojma, kjer od tenk. Ful mi je lep, tak roska, tak nežen. In od vseh, ki sem jih milijon probala, se mi zdi, da mi ta najbolj odgovarja. To uporabljam že to paleto,
Pa to uporabljam že 100 let. Ok, verjetno ful preveč, ampak v redu je, hitimo. Hitimo. V redu bo. Dobro je za tistega, kaj je, ne? Bom v bistvu vse skup še mečkam bolj zacementirala, jaz ne vem, kaj pomaga, ampak pač kupila sem ga takrat v Meku in pač pa ful je svinski pa jaz upravičujem, pa res imam ful malo mazan make-up in mogoče naslednjič res pucam te stvari. Mek. Prep and Prime. Sprej za... Lahko v bistvu zapred nanosom make-upa, da ti dlje drži, oziroma da ti pripravi kožo na make-up, ne vem, kakšna funkcija. Ali pa po, da vse skupiš malo bolj zacementira in da dlje obstoji. Ful diši. Šminka, ponovaj za te posebne priložnosti. Grem za rdečo, ker pač rdeča se mi zdi taka lepa barva. Pa da, eno tako nekaj, ne. Od Debora Milano imate tekoče šminka. Od Tenek je pa nič 7. Jaz jo dam, pokombiniram skupaj z eno drugo matte šminko tekočo, tudi Golden Rose, ki pa je v odtenku, ne vem, ne najdem. Skratka, ta dva odtenka, ta je ful bolj globoka, ful močnejša, ta je mačka na koralno potegne, svetlejša in skupaj sta zame najboljša rdeča kombinacija na mojih ustih, na mojem obrazu, no, se mi zdi. To je to. To je bila ta prva. Ta je že samo po sebi lepa, ne? Ampak se mi zdi, da vse lepš pride, no? Če še mačkam svetlejšega tona vmes, pogrem pa v bistvu s to svetlejšo. Bolj samo po notranji strani. Tako in ja, kot največja packa to s prstom razmažem. To je to. In zdaj imam šminko na prstih. Ha! Jaz mislim, da je to to. Brskam po spominu še kaj drugega. Ampak mislim, da je to to. Se pravi, če je močna šminka, ne rabi toliko močna šminka. Nikakor, nikakor ni nujno, ne. Ampak meni se zdi, da meni je všečno. In jaz se dobro počutam v njej. In to je, kar je najbolj važno, ne. Jaz bi svetovala kakšni punci, ki pač mogoče gleda in se ne maže in bi si želela, daj probi, a ne, probi različne odtenke, probi svetle, probi temne, probi vse živo, a ne. Sam probi, pa boš videla, v čem se ti najboljš počutaš, a ne, ker to, kar te podobno, to je tista šminka, ki je res ta prava, ki je res zate, a ne. Pol čez čas v bistvu ugotoviš, kaj ti najbolj odgovarja. Pa seveda, odvisno za katero priložnost, a ne. Načeloma ne bi imela čopa, bi imela spuščene lase, mogoče bi si jih navila. Trenutno pač so one take, ko so, niso počesane in urejene, ampak to je to za danes. To je ta moja brezplačna terapija, tako da hvala, ker ste bili z mano, ker ste me gledali, ker ste se družili v mojem kotičku. Upam, da se kdo naroči, če se še ni, če me je že pogledal prej ali pa če me prvič gleda živjo. Živjo. Za naslednjič se pustimo presenetati, kaj bo. Ampak ful hvala, ki ste pogledali, no tisti, ki ste, mi res, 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 res ful veliko pomen. In sem hvaležna pač, da imam sploh opcijo posneti, da imam opcijo se izražati. Biti kreativna, koga mogoče malo nasmejati, koga mogoče malo sprostiti, sebe sprostiti. Uživite in se vidimo naslednjič. Čau!